Ampak kukinga dreka pa to dolgo zmeče, ne? To je pa skoraj neverjetno. Se vem, da je mejhen, ampak en cold start si pa vsem zasluž. A si ready? Pa da ti ga na hitro predstavim, če ga slučajno še ne poznaš, to je Twingo GT. To je v bistvu to najbolj športen Twingo. Litrska mašina, tam je 110 konov, valjda zadnji pogon, pa kupenih črnih nalepk, pa ena fest coolska kolesa, ta huda značka, pa tako, kot ste verjetno že videli, dva rora. Dva rora za litrsko mašino. Znotraj pa v primerjavi s čist navadnimi Twingi ni velik razlik. Mogoče sedeži malo bolj primeva, pa še to nisem ziher. Gremo. Brneš ga pa praktično na mesto. Skoraj sem kanto povozil. A še me kdo praša, ej Cirila, pogrešaš kje center mesta, ker prej sem se vsem veliko več vozil tukaj po Ljubljani. In jaz ponovat rečem, ne, ne toliko. Tam pismo pa se pa peleš, ali pa malo španciraš, pa vidiš, da ti kar malo manjka tega vrveža, te akcije. Mim grede, a veš koga sem zdajle srečil? A veš, da je to za volanom Bugattija, pa zraven Vanessa Redgrave? Kaj praviš? Lado Leskovar. Veš, Lado, to sem jaz na praktično dnevni bazi videl leta in leta, ko sem delal na Siolu, tukaj v centru. No, da sem pa stegnil jezik, zato sem ravno to sliko že enkrat videl, pa sem ga malo pa vprašal v avtu, da mi je v bistvu razložil to štorijo. Sem ga jaz v mes kar ustavil, sem rekel, kaj pa če bi se videl enkrat v avto usedla, ker Lado, veš, da je legenda, ne? No, nima veze, bil je ful prijazen, knjigo mi celo podpisal in mi je dal. Obljubil je pa tudi, da se bo enkrat zraven mene usedel, pa da kakšno rečeva. A veš, kaj grem zdaj? No, imen tip je tukaj do opred Domžalah prenovil na pizzerijo, pa grem pogledat. Malo drugače pa je, ha? Ajde, kakšna malenkost bo še zaporihtat. Recimo klopce na terasi pa v srednjem prostoru. In ko bo vse do konca spredenem, pa mislim, da bo zgleda res super. Zdaj, upam, da se ne bo narobe slišal. Pak jaz pa Tina sva dala ta malo z največjim veseljem za kakšen dan na počitnicah detku pa babici. In to pomeni, da gremo mi do danes v kino ali pa nekaj tanska. Pač nekaj, s čemer bo povezan tukaj še en kozarc vina. Drugače sem pa po eni strani kar vesel, veš, da imamo take imenitne goste, kot so lastovke. Ampak kukinga dreka pa to dolgo zmeče, ne? To je pa skoraj neverjetno. Le, tole tri dni sranja. Dobar, za zdaj bo, ne? Sem se pa tudi nekaj spomnil, s čemer bi to situacijo lahko delno popravil. Najprej si pogledajte moje čudovite krokse. A vidiš, ko imam še ne dve ekstra plošice? Je lažje, ne? Pol to strano vzeti, pa tam je malo povapat, pa sam nazajdet, ne? Kaj gledaj drgam to vsak dan na tem vogalu, ko je ni idiot. Izma pet dal, no? Pet strano. Ajde, pa gremo. Izma. Pet, no? Nasrali te bojo, no? Pet. Sem dal dve plošče za dobro mero. Ker se bo vse skupaj poslušil, se niti na otok videl. No, tako kocka je padla, s Tino greva v kino. Gledat greva pa Dunkirk. Pravi, da je kar dober film. Pa ker smo že prenapisali Renault Sport, ne? Te fajn, da so naredili Twingo GT. Ampak goddammit, a ne bi bil še boljš Twingo RS? Tam je 150 konjov, zadnji pogon. Ta je sklopljiva elektronka. Tina, boš še dolg? No, me pod pritisk doboj. Med iskrenimi ljudmi. Hey, ladies, coming. Hey, beautiful. Hočeš šlabla v kino? Šeš? Zelo. A tale način parkiranja za mano rabim komentirati ali... Ne, ne.